Pozdravljeni v novi oddaji Q&A o AIQ pristopu. Tudi danes bom odgovoril na 3 vprašanja, ki ste jih postavili na mail in so primerna za odgovor prek YouTuba, ker na vsa vprašanja, ki jih pošiljate, tako ni primerno ali pa tudi ne morem dati primeren odgovor v času, ki je na voljo. Tako da prvo vprašanje danes je, kaj je vzrok za popuščanje srca oziroma puščanju zaklopk pri srcu po AIQ metodi. Govoril sem že v eni od prejšnjih oddaj, mislim, da je bilo celo večkrat, o funkciji krvi, kako AIQ razume kri, kakšna je funkcija krvi, človeške krvi ali pa krvi na splošno in tudi seveda kakšna je pol struktura ali pa težave vezane s krvjo in tudi s tem povezan je seveda tudi krvni obtok, kar pomeni, kri predstavlja premikajočo se potencialno energijo, ki kroži po telesu in dostavlja potencial v dele telesa, ki potrebujejo energijo oziroma ta potencialno energijo za to, da jo spremenijo v kinetično energijo in s tem v bistvu se omogoča delovanje ali pa življenje sistema, kar pomeni energija, ki prihaja, omogoča, da se drži entropija pod nadzorom oziroma da entropija ni prevelika oziroma da je večja sintropija, kar pomeni, da sistem bolje deluje. In zdaj logično je, da ali pa bolje deluje ali pa da sploh deluje. In potem je logično, da so tudi težave, ki jih ima oseba vezane s krvjo in s krvnim obtokom, kar je vezano tudi na popuščanje srca oziroma popuščanju ali puščanju zaklopk v srcu, vezano na potrebo, dolgotrajno potrebo in vpliv okolja na to osebo, da ne more, ne sme ali ne zna uporabiti svojo potencialno energijo na poln način, se pravi, da lahko uporabi svoj poln potencial, ki mu ga omogoča hrana, ki jo ima na voljo, kisik ali pa zrak, ki ga diha, tekočine, ki jih zaužije, se pravi, da ima vse kemične predpogoje za normalno delovanje Krebsovega cikla in spreminjanje potenciala iz krvi v kinetično gibanje skozi krčenje mišic, s katerim potem v bistvu ustvarjamo kinetično energijo, s katero vplivamo na okolje, da spreminjamo okolje na bolje ali pa da se umaknemo iz okolja, ki ga ne moremo spremeniti na bolje. In pri osebah, s katerimi sem delal v preteklosti, ki so imele težave z recimo popuščanjem srca, se je ob analizi dogajanja, trenutnih odnosov, preteklih odnosov, kakšni so obeti za prihodnost v življenju te osebe, kakšna čustva zna uporabljati, katera čustva ne zna uporabljati, katera čustva prepoznava, katera jih ne more prepoznati, katera čustva ali pa odnose projicira nase ali pa na druge osebe, je bilo vedno znova možno ugotoviti, da močna čustva ne sme, ne zna ali ne more uporabljati. In zdaj problem je pa ta, da močna čustva so nujno potrebna, vsaj občasno, da jih uporabimo takrat, kadar se znajdemo v situacijah, ki zahtevajo primerno učinkovito uporabo močnih čustev. To so običajno situacije z močnim pa z visokim stresom. In zdaj, če je recimo oseba, ki je v takem stres testu ne more, ne sme ali pa ne zna uporabiti močna čustva, potem tudi ne more urediti problema ali pa velikega problema, ki ga ima, ki si je sploh povod, da se sploh pride do močnega čustva, kar pomeni, da se taki osebi problemi kopičijo
nerešeni problemi kopičijo ali pa da probleme rešuje nekvalitetno, neustrezno, neprimerno, na neprimeren način ob neprimernem času ali pa tudi z neprimernim odnosom, kar pomeni, da je nerešenih problemov vedno več, nerešeni problemi vedno bolj pritiskajo, oseba vedno bolj krši zakon časa in zakon o ravnovesju oziroma o vplivu gravitacije, kar pomeni, da je pod vedno večjim pritiskom, v vedno večji stiski, ki jo z uporabo senzorno-motorne amnezije, odtujenosti ali pa iluzije naredi takšno, da jo ne čuti ali pa da se ne zaveda sploh ali pa jo popači ali jo pa potlači. In v takem primeru je pritisk telesa, da spremeni, da uporabi simpatično stanje avtonomnega živčnega sistema, da gre v boj, da se bori za ureditev ali pa da gre stran ali pa pobegne iz okolja, v katerem ne more doseči primerno raven, pa vzdrževati primerno raven homeostaze, vedno večji. Potreba in po potencialni energiji je vedno višja in oseba ima v bistvu vedno bolj vročo, v narekovajih vročo, potentno kri, ki pa jo seveda zaradi neznanja, prenizke čustvene zrelosti njega ali pa okolice, od katere je pretirano odvisen oziroma je nemočen, ne izrazi. In če ne izraža, se stvari ne uredijo, dlje časa, ko stvari niso urejene, bolj ga motijo. In čeprav oseba razvije med zavestjo pa telesom stanje senzorno-motorne amnezije ali pa odtujenosti in ustvari iluzijo, da stvari niso takšne, kot so v resnici, to ne preprečuje, da telo ne čuti, kakšne so stvari v resnici in na njih tudi odreagira na primeren način, ki osebi omogoča, da bi lahko izrazil čustva in uporabo boja ali beg za ureditev problema, in ker tega ne naredi, je seveda potrebno po daljšem času takega nedelovanja in take stiske pride do tako močne spremembe ali pa zahteve po spremembi funkcije krvnega obtoka, kar pomeni, da zmanjšamo učinkovitost krvnega obtoka in s tem zmanjšamo potencial, ki ga imamo na voljo, ter s tem v bistvu lahko dosežemo to, da se pomirimo z neko situacijo, da se sprijaznimo, da je pač tako, da to je naša usoda, da tako mora biti, da ne smemo stvari spreminjati, ker bo pol lahko slabš in tako naprej. In zaradi takega pritiska se spremeni funkcija srca, da popusti, da popušča. Se pravi, v bistvu poenostavljeno povedano, ker mora oseba non-stop popuščati tudi takrat, ko ne bi smela popuščati, ker to spravlja njo ali njej pomembne osebe v nemoč, mora pol to popuščanje se zgoditi tudi znotraj nje, se pravi zunanje popuščanje pride postopoma v notranjost in taki osebi popušča srce oziroma začne puščati, se zaklopke ne deformirajo, se pa pride do spremembe strukture srca zaradi dolgotrajnega pritiska te osebe ali pa okolice na osebo, da mora spremeniti funkcijo krvnega obtoka, da s tem ne doseže polnega potenciala in se lahko sprijazni in deluje v določenem okolju, čeprav je to za njo slabo in jo vodi dolgoročno v vedno slabše stanje. Iz tega logično sledi tudi priporočilo oziroma rešitev, ki jo AEQ omogoča ali pa daje nekom, ki ima težave z popuščanjem srca, in to je, da gre v spremembo funkcije, da gre v celostno dvigovanje čustvene zrelosti, da spremeni stanje senzorne amnezije, odtujenosti ali pa iluzije v tako, da se začne bolj zavedati, v kakem živi, s kom živi, kako živi, kakšni so odnosi, kje je njegova odgovornost, njegova krivda, kje mora pomesti pred svojim pragom ter spremeniti odnos do sebe, izraziti, uporablja dejanja, s katerim gre v bistvu ven iz iluzije in s tem v bistvu skozi dejanja dobiva pravico
in avtoriteto, da skozi boj ali beg primerno dvigne sposobnost urejenosti, urejevanja svojih težav ali pa problemov njega ali njem pomembnih ljudi. In s tem v bistvu se z dvigovanjem čustvene zrelosti vedno bolj zmanjšuje potreba in pritisk njega samega, da njegovo srce in krvni obtok ne delujeta normalno. In če to dela dovolj dobro in dovolj dolgo, se stvar upočasni ali ustavi ali pa celo izboljša nazaj, razen če so stvari že šle toliko daleč, da izboljšanje zaradi take močne spremembe strukture ni več mogoče. Primerov sprememb delovanja krvnega obtoka, od krvnega tlaka do aritmij, do težav s krvjo ali pa težav z delovanjem srca je nič koliko v praksi, tako mene kot mojih učencev. Seveda je pa zraven treba dodati še eno stvar, in to je, da pri popuščanju srca oziroma puščanju zaklopk se vedno ugotovi, da ima oseba v prsnem košu previsok pritisk, kar pomeni, da ima potencialno energijo v prsnem košu, da bi jo uporabila za gibanje rok in običajno glasu, verbalen vpliv, pa tega ne naredi, ker ima zategnen vrat, zategnjeno čeljust in potencialna energija, ki ima v prsnem košu, jo skozi ramenski obroč, vrat in čeljust ne spremeni v kinetično energijo, ki jo dobi, ki jo pripelje v roki in v obraz oziroma glas, ter z njo ne uredi odnosov. Ko pa skozi učenje AEQ pristopa te stvari vedno bolj razume in jih zna tudi skozi vaje vedno bolj izvajati, da poveča gibanje in da poveča sposobnost celovite uporabe čustev in učinkovite uporabe čustev, se pa pritisk v prsnem košu začne zmanjševati in je s tem tudi pritisk na zmanjšano delovanje srca vedno manjši in začne srce seveda vedno bolj utripati. To je tako, kot če bi, ne vem, v hiperbarično komoro dali balon, ki bi mu spreminjali tlak, višji, ko bi bil pritisk na balon, ob enakem spreminjanju tlaka v balonu bi videli manj gibanja in bi potem imeli občutek, kot da pulziranje balona se zmanjšuje. Pa še druga primerjava, recimo z popuščanjem srca, je podobno, kot da vam popušča črpalka za gorivo v avtomobilu, spravi imate lahko poln tank goriva, pa če črpalka za gorivo ne dela dobro, ga ne boste dobili v motor in boste imeli občutek in dejansko tudi bo dejstvo, da avto ne funkcionira tako, kot bi lahko. Drugo vprašanje danes. Zanima me, kaj je vzrok za zelo pogosto vnetje mehurja pri 7-letni hčerki in kako ji poleg antibiotikov lahko še pomagam. Vnetje mehurja nastane, zdaj govorim o tem psihosomatskem vzroku oziroma vzroku, ki ga lahko z AEQ metodo urejujete, ker zdaj so seveda tudi vzroki za vnetje mehurja, ki imajo drugačne vzroke, se pravi nepravilno delovanje ledvic ali pa nečistoče, težave v spodnjem delu, v splovilu zaradi različnih razlogov. Zdaj odgovor je namenjen tem, kaj se dogaja v primeru takih pogostih vnetij, za katere ni nekega očitnega razloga, ker predvidevam, da ga ni, ker če ne bi niti postavili vprašanje na Q&A. Pa očitno glede na vprašanje antibiotiki ne pomagajo dokončno oziroma omogočajo samo kratkotrajno izboljšanje in pride do pogostega vnetja v mehurju. Zdaj, samo vnetje pomeni, da je na tem delu povišana potencialna energija, ker osnovni predpogoj, če hočete, da pride do vnetja, je, da mora biti povišana dovolj potencialne energije v tem delu telesa, da do vnetja lahko sploh pride.
ker vnetje samo po sebi je kinetična energija, ki pa mora nastati iz potencialne. Sprav, če ni potencialne, potem tudi ne more biti kinetične. Iz tega sledi, da ima vaša 7-letna hčerka v spodnjem delu trebuha dosti močno povišano potencialno energijo, se pravi v pretok te potencialne energije v obliki kinetične skozi noge, v tla in skozi trebušno votlino, prsen koš, ramenski obroč v roke ali glavo je oviran, je zmanjšan, je zakrčen. In zdaj se ta povišana potencialna energija v spodnjem delu trebuha, se pravi povišan pritisk v spodnjem delu trebuha skozi steno mehurja spreminja v vnetje in zdaj, ker je mehur od znotraj votu, je primeren za začasno hrambo potencialne energije kot take in potem se povišana energija v tkivih okrog mehurja čez steno mehurja prebije ali pa se spremeni v kinetično energijo, kar povzroča vnetje. Vnetje samo pa seveda pa povzroča bolečine in težave, ki jih vsako vnetje povzroča in se lahko seveda z antibiotiki urejuje, samo očitno ne deluje dovolj dolgoročno, kar pomeni, da je pristop, ki ga lahko AEQ omogoča ali pa nameni je, da starš, en ali oba starša, idealno je, če oba, če ne pa vsaj eden, če vsaj mati, gresta v učenje in v izboljševanje zavedanja, kaj se v resnici dogaja v njunih telesih, v njunem medsebojnem odnosu in v okolju, v katerem, ki ga naj bi ona dva ali pa ki ga ona dva urejujeta in na njega vplivata. Ker zdaj, če ima otrok toliko povišano potencialno energijo v spodnjem delu trebuha, pomeni, da je v okolju, v katerem otrok živi in se razvija, povišana napetost in to povišano napetost v bistvu je v družini kronično povišana, kar pomeni, da se je starša ne zavedata, ker običajno, če se zavedamo kronično povišane napetosti ali pa potencialne energije v določenem okolju, nam je v tem okolju po določenem času postane vedno bolj neprijetno, ker se počutimo utesnjeno, anksiozno, živčno, razdražljivo in podobno. In če se zavedamo tega stanja in se tudi zavedamo, zakaj imamo takšno stanje, kaj ni v redu, kaj se ne urejuje tako, kot bi bilo treba, potem tako okolje tudi z uporabo čustev in partnerskega odnosa spremenimo v boljše, v okolje, kjer je manjša povprečna napetost in manjša, ker je povprečna napetost okolja, manjša bo povprečna napetost tudi v spodnjem delu trebuha vaše hčere. In nižja, ko bo ta napetost v spodnjem delu trebuha, nižja bo povprečna potencialna energija, ki jo ima hčer v spodnjem delu trebuha in zaradi nižje potencialne energije bo tudi manj, recimo, tem goriva za kinetično energijo oziroma za vnetje. Torej, najbolj učinkovit način, da preprečujemo vnetje ali pa zmanjšujemo vnetje je, da zmanjšujemo količino potencialne energije, ki jo imamo na določenem delu telesa. Zdaj, jasno pa je, da je potrebno ugotoviti, od kje prihaja in zakaj je kronično povišana. Sama hčer tukaj pri 7 letih nima kaj bistvenega narediti, služi pa kot izvrsten pokazatelj, kaj ni v redu, ker ko bolj pozorno opazujete otroka, boste v bistvu opazili, kakšno je njegovo vedenje in lahko sprejeli, da je njegovo vedenje zrcalo vedenja staršev in partnerskega odnosa med staršema, ki je glavni vir, ki ima največji možen vpliv na otroka. Se pravi, bolj ko je partnerski odnos med staršema v redu, manjša je verjetnost, da bo otrok imel kronične težave katerekoli vrste. Več, ko ima partnerski odnos kroničnih težav, večja je verjetnost, da bo otrok imel kronične težave. In dejansko otrok najpogosteje na zunaj kaže tisto, kar ima ta starša potlačeno. Se pravi, otrok v bistvu na zunaj kaže podzavestne
vzorce, ki jih ima sta starša, zdaj, odvisno, kjer otrok je, pa koliko otrok je, se to porazdeli, en otrok bolj od enega starša, drug otrok bolj od drugega, razen če je edinc, tam je pol problem, ker v bistvu pobere od vsakega nekaj. In v takem primeru, se pravi, kot odgovor na vprašanje, kaj lahko naredite razen antibiotikov, je, da greste v konkretno presojo medsebojnih odnosov med vami in partnerjem ali možem, na kakšen način to funkcionira, kakšen je vpliv, kako znata reševati probleme, kako lahko zmanjšata napetost in kakšna je sploh kronična napetost v okolju, v katerem hčerka živi. Glede na njeno stanje je povišano, druga razloga za to, kar se dogaja, ne vidim. Seveda pa to ne pomeni, da se vi te napetosti zavedate, ker zaradi senzorno-motorne amnezije ali odtujenosti in navade, da ste v taki napetosti običajno živeli že v svojem otroštvu, dojemate tako življenje kot normalno in ga ne dojemate kot razlog, da bi lahko bil vzrok za to, da bi ta napetost bila vzrok za kronične težave njenega mehurja. In bolj ko skozi kombinacijo razlage in AEQ-vaj občutite stanje, kakšno dejansko je, in ko zaradi razlag in višje čustvene zrelosti, ki jo skozi AEQ lahko pridobite, imate manj odpora do dejanskega stanja, potem vedno bolj lahko starš vidi, kje so dejanski razlogi za otrokovo stanje, in v praksi se skoraj vedno pokaže, da je to partnerski odnos ali pa pomanjkanje partnerskega odnosa med očetom in mamo otroka, kar otroka samega spravlja v zelo veliko stisko, veliki pritisk, ki je seveda ne pokaže na zunaj, zaradi tega, ker to pol samo še poslabša situacijo in sta starša še bolj v večjem problemu, in na tak način v bistvu otrok kompenzira in urejuje stanje v družini, čeprav to ni njegova funkcija in njegova struktura tudi temu ni prilagojena, zaradi tega pa pride do takih težav. Programi, ki jih vodim na spletu, jutri začnem program za partnerski odnos, so namenjeni tem, da v bistvu lahko ljudje razumejo, kakšne so povezave, na kakšen način fizikalni zakoni vplivajo na medsebojne odnose in kako potem ti medsebojni odnosi vplivajo na otroke, in potem ljudje, udeleženci programov, veliko bolj jasno začutijo vse, kaj vse je v redu in ali pa kaj ni v redu, ter v bistvu v mesecih po programu spoznavajo cel kup vzrokov, posledic in dejanj, ki jih prej sploh niso dojemali kot problematične, potem pa vidijo, kako močno vplivajo tako na njih kot pa na otroka, in ko začnejo z višjo čustveno zrelostjo spreminjati te odnose v manj toksične, bolj dinamične in bolj učinkovite, se tudi otrokova kronična stanja včasih zelo hitro izboljšajo oziroma odpravijo. Tretje vprašanje. Želela bi odgovor na težavo s hrbtenico. Namreč vsako jutro se zbudim z bolečinami v celotni hrbtenici in traja nekaj časa, da se sestavim. Tako je že odkar pomnim, v zadnjem času pa so bolečine še bolj izrazite. Zadnje dni me hoče zgrabiti v lopaticah, enkrat v desni, drugič v levi. Pred 2 leti sem imela hernijo v ledvenem delu hrbta. Pri težavah s hrbtenico je vedno, ali pa skoraj vedno, vzrok povišana napetost mišic v trupu, še posebej povišana napetost trebušne mišice, se pravi sprednjega dela telesa. Pri vas to definitivno je, kar kaže to, da vas grabijo v bolečine v lopaticah, enkrat v levi, v desni, drugič v levi, kar pomeni, da imate zgornji del hrbta, pa tudi seveda ledveni del hrbta močno napet in se v bistvu vlečete nazaj. Se pravi, tako kot če se hočem nazaj povleči, moram mišice, ki povezujejo ramena prek pleč dol proti zadnjem delu medenice, se morajo napeti in
vlečem se nazaj kronično, da me pol recimo zagrab krč ali pa me zaboli med lopaticami, pa lahko samo zaradi tega, če imam spreden del telesa, se pravi mišice sprednjega dela od v bistvu od oči dol čez obraz, čez prsen koš, čez trebuh do sramne kosti napete. In te mišice, če jih držim napete, pa ne napnem tudi hrbet, me vodijo v sključeno držo, se pravi grem v držo starega človeka ali pa držo prestrašenega človeka ali pa držo človeka, ki ima aktiviran refleks rdeče luči. Če hočete več zvedeti o rdeči luči, imate na aeku.si članek o tem, pa si lahko to preberete. In zdaj rdeča luč običajno je aktivirana zaradi strahu, žalosti, krivde, razočaranosti, otožnosti in je v sodobnem svetu zelo pogosto aktivna že pri zelo mladih ljudeh ali pa pri ljudeh srednjih let. Težava pa je, da če imamo kronično zakrčene mišice sprednjega dela telesa, pa nočemo biti puklasti ali pa viseti naprej, moramo temu primerno bolj napeti mišice zadnjega dela telesa in vleči zgornji del telesa nazaj. In potem pride do kronično povišane napetosti, tako po hrbtnem kot po trebušnem delu pršnega trupa, ki pa seveda zaradi te povišane napetosti vleče medenico gor proti ramenom, ramena poriva dol proti medenici in dobimo v bistvu kot neke vrste šravštok, se bo primež, kjer vmes med katerim je pa seveda kdo, je pa hrbtenica. In ta pritisk, ko ramena vlečete dol proti medenici, medenico pa povlečete gor proti ramenom. Če dovolj dolgo traja in je dovolj močen, kar pri veliko ljudeh je, seveda tok dvigne pritisk v hrbtenici in hrbtenico da pod močen tlačen pritisk, da seveda pride do sprememb, tako do spremembe funkcije hrbtenice in kot do sprememb strukture hrbtenice, kar se potem pogosto spremeni tudi v hernijo, ker hernija sama po sebi pomeni pa, da vam je gel, ki ga imate v medvretenčni ploščici, porinilo ven iz medvretenčne ploščice in takrat dobite hernijo. In pa če se čisto vprašamo, kakšna energija more obstajati, da lahko ta gel tam, kjer more biti, porine ven v drugo okolje, kjer nima kaj delati, je logičen odgovor, da mora biti dolg časa visoka potencialna energija, da se to sploh zgodi. Sam AEQ je zelo globoko usmerjen v spremembo mišičnih napetosti v trupu, zaradi tega, ker je tukaj osnovna celica, osnova, baza samega človekovega telesa in vse vaje, ki jih učimo pri AEQ-ju, so vezane, izhajajo iz mišic med medenico in ramenskim obročem in seveda zaradi tega pride do večanja sposobnosti čutenja, koliko je ta muskulatura zakrčena. Sprav zmanjšujete senzorno amnezijo ali pa senzorno odtujenost. Bolj ko zmanjšujete to senzorno amnezijo pa senzorno odtujenost, bolj čutite, kakšne so mišice v resnici, bolj se zavedate tega in potem lahko z močjo zavesti vplivate tudi na motorno vejo živčnega sistema in greste v postopno učenje, kako zmanjšate napetosti v mišicah in mišice v bistvu spremenite in napetost v mišicah, poprečno napetost v mišicah zmanjšate in s tem se v bistvu zmanjša tudi napetost v trupu in manjša, ko je napetost v trupu, manj vlečete medenico proti ramenom, pa ramena porivate dol proti medenici, bolj pride do razbremenitve hrbtenice in s tem v bistvu se zmanjšujejo tudi težave s hrbtenico. Na splošno je pa seveda, sploh če imate težave gor v vratu ali pa med lopaticami, je potrebno ugotoviti, česa vas je strah, zakaj imate mišice, ki so aktivne pri čustvih strahu, žalosti, otožnosti,
obupa, zakaj jih imate napete, tudi takrat, ko se ne zavedate, da bi imeli razlog za strah, da bi imeli razlog za žalost, da bi imeli razlog za obup, ker dosti pogosto se ugotovi, da dejansko tudi sam otrok ali pa odrasla oseba ima te mišice zakrčene zaradi tega, ker je živel v družini, v okolju, še posebej z mamo, ki je imela močen strah, žalost ali otožnost, občutek krivde v sebi, za kar je lahko imela popolnoma objektivne razloge, ki jih pa otrok v bistvu ni imel, ker je živel lahko v drugačnem okolju, ampak je skozi programiranje in prenos vzorcev vedenja med mamo, med staršem pa med otrokom tudi sam prevzel, da je normalno stanje to, da ima napeto sprednjo stran telesa in seveda potem z vsakim letom je verjetnost, da ima težave s hrbtenico večja in močnejša. Tako da to je že dejstvo, da se zjutraj zbudite z bolečinami v celotni hrbtenici, pomeni, da vaš živčno-mišični sistem ne deluje primerno, kar pomeni po noči, ko spimo in smo brez zavesti, ni nobene realne potrebe za povišan mišični tonus, ker itak nič ne moramo narediti, če se ne zbudimo najprej, in kaže na kronično povišan mišični tonus in kaže na obstoj senzorno-motorne amnezije ali pa utojenosti. Tema je pa namenjena AIQ metoda, AIQ pristop, da lahko to počasi z učenjem in primernim izvajanjem vaj pod vodstvom učitelja AIQ metode ali pa AIQ učitelja na splošno počasi uredite in s tem v bistvu povečujete svojo sposobnost čutenja in vpliva na mišično stanje, najprej, ko ste pri zavesti, se pravi v času budnosti, potem pa bolj, ko znate te stvari urejevati, ko ste budni, bolj v bistvu opazite, kaj vas bremeni, kaj vas stiska, kaj vas pritiska, zakaj morate biti toliko napeti, česa vas je strah, zakaj se držite ali pa imate na mišične napetosti, kot da ste žalostni ali otožni, in potem lahko to postopoma spreminjate in bolj, ko to izboljšujete skozi učenje v budnem stanju, bolj se seveda počasi spreminja tudi vaše stanje, kako se zjutraj zbudite, ker oseba, ki zna urejati probleme, ki ima primerno čustveno zrelost, da ga ni strah jutrišnjega dne, se zjutraj ne zbudi trda od strahu pred dnevom, ki prihaja, kar je v bistvu najbolj pogost vzrok, ki ga najdem, ko delam z ljudmi, ki se zjutraj zbudijo z bolečinami v telesu ali v celotni hrbtenici. Ker čeprav ima ta oseba lahko mnenje ali pa tudi prakso, da zna urejati probleme, se potem vedno izkaže, da ima določeno področje ali več področij v življenju, kjer ima pa kronično nemoč, kronično nesposobnost začutiti, kaj se v resnici dogaja, delovati, uporabiti primerna čustva, biti primerno čustveno učinkovit, in potem ga je strah prihodnosti, ker se zaveda ali pa na telesnem nivoju v bistvu telo kaže, da ga je strah prihodnosti, ker je v bistvu neučinkovit v urejevanju določenih problemov. Zato je glavni in bistven del AIQ pristopa, se pravi tako pri AIQ metodi, kot pri AIQ dihanju, kot pri AIQ odnosih, delo z učiteljem AIQ-ja, ki ima primerno čustveno zrelost, da lahko uči stranko, ki ga je izbrala zato, da se bo pri njem učila AIQ pristop, ter v bistvu z svojo višjo čustveno zrelostjo na določenih področjih pomaga stranki spoznati, kje ona ne deluje pravilno, ali pa da lahko stranka sama zazna, na katerem področju ima senzorno-motorno iluzijo, na katero jo opozarjajo kronična stanja v njegovem telesu ali v njegovih odnosih. In ena od takih kroničnih stanj, ki je zelo pogosta, so tudi kronične težave s hrbtenico. Toliko za danes. Kot vedno upam, da vam bodo odgovori v pomoč, da si boste vzeli čas in jih preposlušali, ker dostikrat so na prvo žogo lahko prekompleksni, ker
zahtevajo določeno poznavanje fizikalnih zakonov, pa fizike kot take, ker IQ dojema človeka in njegovo funkcijo ter strukturo predvsem skozi spoštovanje ali kršenje fizikalnih zakonov, ki urejujejo celotno življenje, celoten življenjski proces vseh živih bitij na tem svetu ali širše. In je pač potrebno, če imamo kronične težave, se tudi bolj poglobiti v ta del, ga spoznati, razumeti in potem v bistvu skozi pomoč IQ metode tudi stvari postopoma izboljšati ter sistem v bistvu ustvariti boljši jutri, najprej zase, potem pa tudi za otroke, ki se v bistvu od nas učijo, dokler smo živi. Tako da, hvala lepa za danes, pa se vidimo čez teden dni.